ime je Ana, sem ilustratorka in rada delam knjige. Da sem pa precej risala, pač vem. Moja okolica se sicer ne spomnim, kaj je prav zelo velika, ampak sem pa jaz našla to v parih čist slučajnih iskanjih po knjigah. Vsi rojstni dnevi, božiči in podobno so bili zaznamovani s knjigami. In seveda niso vseh posvetila noter, kar mi je zdaj žal, takrat seveda me to ni toliko motilo in ponavadi je recimo tako Ani za božič dedek. Ampak ravno v tej knjigi sem našla pa eno pismo zadaj. Dedek mi je napisal pesmico, kjer očitno piše, da sem imela skozi barvico v rokah in risala, ampak bolj kot ne skozi. Barve, črte, sedenje, gore papirja, po možnosti deževno vreme, zato da me pač ne vleče ven takrat, pa precej časa gre za to. Ta knjiga, kakor sem pač med iskanjem materiala gledala, je noter veliko stvari, ki jih dejansko sem počela skozi, počnem še vedno in tako da očitno se te stvari usedajo globje, kakor bi mislili. Tako da ključno zdelana sneženih mož, dokler je bil še sneg. Potepala sem se tudi kar nekaj in tudi vse tiste stvari, ki me večinoma zanimajo kar od nič do zdaj, so tako, če brskam po teh starih knjigah, vse je nekaj noter že označeno. Ja, on je bil že tako sam po sebi res tak unikat, ampak je bil velik zbiralec knjig. Imel je, mislim, da ne samo za moje otroške oči, ampak tudi kasneje gromozansko knjižnico. In se spomnim, ko smo prišli k babici, je bilo že takrat tista običajna pot skozi kuhinjo na levo, skozi njegovo delovno sobo v eno večjo sobo, kjer je bilo pač vse, stene so bile opremljene s policami, tako da jaz se še zdaj, tako če bi morala narisati točno vem, na kateri strani, na kateri polici so bili stripi, šel si tam skozi en prehod, takoj vzadej so bile vse pač takrat izdane slovenske zbirke in na levi strani pač kompletno vse pravljice, kar jih je kdaj šlo. In potem je bilo treba seveda, ker še nisem znala brati, samo najti pravo žrtev, ker tudi ni bilo težko, glede na to, da sem bila prva. Tako in sem imela pač kar nekaj stricev in vsi jim je to dal. Tako da recimo večino teh frankofonskih stripov sem prebirala v naročju svojih stricev, ki so mi morali sproti prevajati. Ja, tako v bistvu imam veverice, zdaj že v bistvu kar enih 5 let, ki so redne obiskovalke balkona. Moje prve obiskovalke balkona ni več, tako da upam, da v večnih loviščih išče svoje orehe in sedi naslednje hraste in orehe in tako naprej. So pa zdaj na balkonu njene naslednice, tako da Vilma forever, oziroma reče Vilma za vedno, ampak zdaj je Metka. Berti je odtaval kdo ve kam, potem je Metkin bratec. Tako da moram reči, da za nekoga, ki živi že skoraj v centru, oziroma blizu centra, imam neverjetno veliko gozdnih obiskovalcev vsak dan. Torej, noter je tudi eden mojih ljubših junakov iz stripov, in to je Srečni Luka. Potem je ploščica iz moje stare kopalnice, ki so mi bile zelo všeč. Potem je pa veliko kamnov. V glavnem noter je čuda stvari, vključno z majhnimi ostanki radirk, barvic, svinčnikov in vsega, tako da tole bo počasi ratala ena taka zelo zmedena kombinacija vsega. Ampak se pravim, sem pa zelo navezana na tale kozarc. Ne vem zakaj, ampak tako pač je. Vsakič, ko začnem novo knjigo, najprej mizo pospravim. To je en zanimivih ritualov, zato ker sploh, kadar se mudi, je na koncu tako. Mislim, da še same sebe ne bi na koncu našla vmes, če bi se tam nekaj postavila. Tako da ponavadi je to, da mizo spraznim, obrišem, spet vse nazaj postavim, to je ta. To je že končni ritual. Pred tem znam biti pa mogoče malo nataknjena na par dni,
Tako ena taka preddelovna tečnost, kar pomeni, da ponovadi pospravim, kar sicer ne. Tako da imam ene par takih ovinkov, smo pri pregovorih, maček okoli vrele kaše, ker jaz pač krožam okoli tistega prostora, dokler se končno nasedem in začnem delati in ponovadi, dokler ne končam, sem bolj tam nekje v bližini. Čarobna omara je trajala kar precej časa. Nisem jo sicer ves čas delala, ampak je vmes pač bila malo odložena, plus minus enih 5 let. Največji izziv je bil, kako princesko peljati skozi celo knjigo, ker je 6 rojstnih dni in pač tako majhne punčke, majhni fantki v tistih letih rastejo. Glede na to, da je bilo izhodišče Snežniški grad, je bilo skoraj nujno, da ima princeska tudi svojega medveda. Tudi če ni čisto njen, ampak pač pride in potem tudi on zraste od majhnega do velikega medveda. Za samo izhodišče je bilo par realnih oseb, ampak pol na koncu kaj dosti skupnega že niso več imeli s temi knjižnimi karakterji. Mogoče samo eden, kjer sem pa vprašala svojega očeta, če bi imel kaj proti, da bo v knjigi star naglušen čarovnik, in je začuda rekel, da ne. Par teh predalov iz čarobnih omar bi mi kar ustrezali. Mogoče ta zadnji ga celo imam in tudi s pridom izkoriščam prednosti gozdov, travnikov in pač stvari, kjer rada hodim in me zanima. Sem morala tudi najti eno tako časovno obdobje, v katerem bi to lahko speljala tako, da ne bi bilo prevelikih skokov, da se vse tisto, kar se z vsebino dogaja, tudi potem v knjigi nekako dogaja. Tako da, a je uspelo ali ne, bojo pa pač bralci povedali.